Spoštovani, evropske poslanke in poslanci smo se po sončnih avgustovskih dopustniških dneh vrnili v poslanske klopi v deželnem Strasburgu. Avgusta seveda nisem namenil le počivanju, ampak med drugim tudi mnogim prireditvam, na katerih sem se lahko seznanil s pričakovanji volivk in volivcev na različnih koncih naše domovine. Nekaj od tega si lahko ogledate tudi na moji spletni strani. V tem mesecu imamo 2 plenarni zasedanji v Strasburgu. Dovolite mi nekaj poudarkov iz tega prvega zasedanja. Med medijsko bolj odmevnimi dogodki tokratnega plenarnega zasedanja je bil prvi govor predsednika Evropske komisije Barrosa o stanju Unije v zadnjem obdobju. O aktualnih razmerah je povedal bolj malo, pa še je to po mojem okusu premalo kritično. Večina časa je posvetil prioritetam, predvsem gospodarskim in finančnim. Ponovno se je zavzel, da mora imeti Evropska unija večjo vlogo v gospodarskem življenju držav članic. Večina poslancev je podprla skupnostno metodo tudi na tem področju. Žal smo se na tokratnem zasedanju morali ukvarjati tudi s primeri nespoštovanja človekovih pravic. V Iranu čaka na izvršitve smrtne kazni mnogo ljudi, med njimi tudi Sakineh Mohamedi Ashtiani in Zara Bahrami. V svetu, vključno z Evropskim parlamentom, je nastalo pravo gibanje za zaščito njunih temeljnih pravic. Ves demokratični svet poskuša pritisniti na iranski režim, da bi spremenil svojo odločitev. Naslednji dnevi bodo odločilni glede tega. Drugi tak primer je nedavni izgon Romov iz Francije, ki je naletel na različne odmeve. Levica je v Evropskem parlamentu poskušala politično izkoristiti ta primer za napad na francosko vlado, že ničkolikokrat videno. Del parlamenta pa je tudi precej nespretno branil ukrepe francoske vlade, ki jo je, sicer z nekoliko rezervo, podprla tudi komisarka Redingova. Sicer pa Romi bodo politično zlorabljeni tako dolgo, in do tedaj bomo zavračali in sprejemali različne ideološko usmerjene resolucije, dokler se v Evropski uniji ne bomo dogovorili za skupno strategijo uspešnejšega vključevanja Romov v družbe, kjer prebivajo. Potrebno je reči, da je romsko vprašanje relativno nova tema v ustanovah Evropske unije in da se je s tem vprašanjem doslej bolj ukvarjal Svet Evrope. No, dejstvo je, da samo splošne resolucije in pa opozorila ne dajejo želenih rezultatov. Glede na znane težave z demografijo v Evropski uniji, ki postaja ostarela družba, smo poslanci sprejeli resolucijo o dolgoročni oskrbi starejših in pozvali Evropsko komisijo, da naj na osnovi dobrih izkušenj iz držav članic pripravi zeleno knjigo z predlogi rešitev. Svoboda medijev je postala stalnica pri delu Evropskega parlamenta. Različne resolucije in poročila opozarjajo na padec medijske svobode ne le v tako imenovanih tranzicijskih državah, ampak celo v bolj razvitih, kjer nekatere vlade ali nevidni lobiji nadzirajo določene medije. Pri sprejemanju resolucije novinarstvo in nove medije je bilo največ razprave o tem, kako naj se na evropski ravni oblikuje neodvisna javna sfera. Zanimiva tema. Poslanci smo se na tokratnem zasedanju med drugim seznanili o tem, kako so potekala pogajanja o sporazumu ACTA proti ponarejanju, ki bo prvič sprejet na mednarodni ravni. Dejstvo je, da zaradi različnega ponarejanja in piratstva nastaja škoda, ki se med drugim kaže tudi v izgubljenih delovnih mestih in zaslužki v evropskih državah, da ne govorimo o vprašanju varnosti. Zato je prav, da se tovrstne aktivnosti preprečijo. Vendar pa smo poslanci podčrtali, da treba z vso pozornostjo nameniti izbiri ukrepom, ki bodo učinkovali v tej smeri. Skrajni nerazumni ukrepi bi utegnili napraviti več škode kot koristi. Je tudi še nekaj odprtih vprašanj, naprimer, kako se bomo spopadli z dejstvom, da kar 60% ponaredkov prihaja iz Kitajske, ki pa tega sporazuma ne bo podpisala. Poslanci smo še podprli dodatne omejitve za poskuse na živalih, vendar so nekateri želeli vnesti nekatere skrajne možnosti. Na koncu je prevladalo uravnoteženo besedilo, ki vendarle še omogoča tovrstne raziskave, ki so seveda v dobrobit človeka. Sodobna tehnologija namreč ponuja vedno več alternativnih možnosti testiranja. Zato smo se poslanci zavzeli, da morajo države članice pri teh poskusih vedno znova preveriti, kakšne so te. Če pa uporabijo živali, morajo najprej ugotoviti, kako to vpliva na njih in ali so res izbrani takšni postopki, ki povzročajo živalim najmanj škode in bolečin. Podprli smo tudi resolucijo o pravičnih plačilih za kmete, ki jih je kriza močno prizadela in jim povečala proizvodne stroške. Na našem zasedanju
pa smo odločali in razpravljali še o trgovinskem sporazumu z Korejo, o sodelovanju z Japonsko na področju skupnega boja proti kriminalu, ter kako čim bolj učinkovito pomagati žrtvam poplav v Pakistanu in kako bolje koordinirati pomoč, ki prihaja iz Evrope. Hvala za vašo pozornost in ponovno se vidimo in slišimo čez 2 tedna.